Spoštovane občanke, dragi občani občine Polzela, lepo vas pozdravljam. V teh dneh, ki niso prijetni za vse nas, se obračam na vas s kratko informacijo. Aktiviran je štab civilne zaščite občine Polzela, na katerega se lahko obrnete v vsakem trenutku, kadarkoli boste potrebovali kakršnokoli pomoč. Številka štaba je 041 50 88 60. Kot rečeno, kadar boste potrebovali kakršnokoli pomoč, se obrnite na njih. Pozivam in prosim vas, da v teh dneh ostanete doma, ste s svojimi najbližjimi in upoštevate navodila pristojnih institucij. Pomembno je, da v teh dneh ne širimo virusa, da se ne družimo in da naredimo vse, da ta zloglasni virus, ki je med nami, obdržimo v nekih normalnih mejah.